Nova trgovina se razprostira na 1250 kvadratnih metrih in ponuja vse, kar ponujajo že obstoječe trgovine Jager, od živil do tehnike in tekstila. Trgovina je za Ormožane bolj ali manj presenečenje. Sprejeli smo priložnost in odkupili vam dobro znane prostore trgovine Krap Tuš in jo tudi v zelo kratkem času temeljito prenovili. Trgovina vas vabi in pričakuje sodobno prenovljena z dodatno vsebino in ponudbo. Uporabili smo kar nekaj lesa in jih dodali domačno. Mi se bomo potrudili v tej trgovini, ki jih sicer v Ormožu imate dosti trgovin, ne? Ampak jaz mislim, da ipak trgovina Jager smo nekaj drugačni kot vsi ostali. Skušamo delati na temeljih tradicije, družine, smo družinsko podjetje za več kot 35-letno tradicijo. Vam bo pa še kako besedo pa stavek povedal oče, ki je bil ustanovitelj in začel z našo dejavnostjo. Tak da veliko stavimo na to, da bi Slovenci ostali Slovenci in da bi imeli prednost pri nas tudi blago, ki je proizvedeno oziroma pridelano v Sloveniji, da tistega poskušamo plasirati tudi nam, domačim kupcem. Težko je na kratko opisati, kaj vse se najde v trgovinah Jager, gotovo pa velja omeniti kruh iz ptujskih pekarn ter široko ponudbo lokalnih proizvodov na posebni polici v obliki kozolca. Zbrane je pozdravil tudi direktor bivše trgovine Krap Tuš. Vesel sem, da sem pred leti z ekipo sodelov in sodelavce začel z delom na tem mestu in ponosen na uspešno verigo trgovin podjetja Jager, ki bo to delo, kar sem prepričan, tudi uspešno delovala. Seveda v želji zadovoljevati potrebe ljudi z nakupi živil, ki so konkurenčni in ponudbo tehničnega blaga, ki bo na izbiru sedaj tudi pri nas v Ormožu. Zato želimo po otvoritveni slovesnosti vodstvo zaposlenim in vodstvo trgovine Jager veliko uspeha, hvaležnim strankam, ki so pa so do sedaj kupovali na tem mestu že prej, pa da potrebe po nakupih zadovoljuje tudi v novi, moderni, lepo založeni trgovini Jager tukaj v Ormožu. Seveda se moram tudi zahvaliti na koncu seveda tudi svoji mami, s katero so skupaj že leta 91 začela trgovsko pot, ker če njene bi bilo, tudi te trgovine ne bi bilo. Zato, mama, iskrena hvala. Na slovesni otvoritvi smo spoznali tudi ustanovitelja trgovin Jager. Tako, jaz sem Franc Jager, ustanovitelj, začetnik trgovin Jager, oče, sinovom in iz tega prostora želim jim čestitati, da nadaljujejo to pot, ko smo začeli, vse skozi sodelujejo, zdaj so dozoreli in se vidijo rezultati, čestitke in hvala. Delajo že tudi vnuki in vnukinje, tako da družina Jager se reče ime Jager gre naprej. To je blagovna znamka, ki upajmo, da še bo naprej slovenska, ker vidite, da Sloveniji žal napadajo drugi Slovenci, pa sem siguren, da smo sposobni tržiti in delati. Danes 77-letni Franc Jager se za svojo prvo trgovino navdušil na ekskurziji v Pliberku, ko je obiskal tamkajšnjo zadružno trgovino živili, tehniko in tekstilom. Po vzoru takšne trgovine je svojo prvo odprl leta 1986 v Rogaški Slatini. Kmalu je svojo trgovino odprl v Šentjurju in tako dalje. Vse do danes, ko je podjetje v Ormožu odprlo že svojo 44. trgovino. Zasledoval je filozofijo, da so nove trgovine vedno gradili iz dobička, torej brez najemanja kreditov. Leta 2019 je Franc Jager podjetje prepustil sinovoma Alešu in Boštjanu. Yeah.
Program na otvoritveni slovesnosti so pripravili otroci iz Ormoškega vrtca. Podjetje Jagros, trgovine Jager, pa jim je ob tej priložnosti podarilo bon za 1000 €. Za smeh je svojim nastopom poskrbel Matjaž Javšnik. Novo trgovino pa je blagoslovil domači župnik Drago Avsenak, ki se je najprej zahvalil za novo pridobitev v Ormožu ter nadaljeval. Drugo pa zahvala družini Jager, da ni pozabila na tisto starodavno izročilo naših prednikov, ki so znali reči, prazno je delo brez žegna z nebes. Trak na vhodu v trgovino so prerezali brata Boštjan in Aleš Jager. Ustanovitelj Franc Jager ter poslovodkinja Anica, sicer že vrsto let zaposlena v trgovinah Jager in prihaja iz Gornje Radgone. Trgovine Jager danes sestavlja 900-članski kolektiv, ki se zaradi širitve poslovanja konstantno veča in dopolnjuje. Podjetje Jagros iz leta v leto povečuje prihodke. Lani so imeli 232 milijonov evrov prihodkov, od tega 15,7 milijona evrov čistega dobička. Lani je bila povprečna bruto plača zaposlenega blizu 1850 evrov. Letos pa so zaposlenim izplačali tudi 2000 evrov neto regresa. Pekarne Ptuj, ki so jih kupili leta 2019 po končani prisilni poravnavi, so lani s 80 zaposlenimi imele že 7,4 milijona evrov prihodkov in 445 tisoč evrov čistega dobička.